smo Dobovški smrkuci, najsmrkastični tabor v Sloveniji. Lansko poletje smo se zbrali že četrtič. Čisto sami smo preživeli 5 dni. Vas zanima, kaj smo počeli? Najprej smo odšli kupiti hrano. Hrenovke, mleko, jajca, riž, tiste stvari, ki smo si jih potem tudi čisto sami skuhali. Starši, ne boste verjeli, smrkci smo bili zadovoljni tudi s čisto navadnimi makaroni. No, saj smo si skuhali tudi omako, samo kje naj pa zdaj vse to zmešamo? Olej, posoda za perilo obešat. Najboljši špageti. Vse mešam. Hvala, jaz ne jem tega. Vsak dan smo se odpravili na daljši pohod. Dobovški smrkuci smo osvojili tudi naš kum in tudi najmlajšim je uspelo. Ta dan v taboru nismo kuhali kosila, saj nas je v planinski dom na Kumu povabil Roman Ledinek. Dobrodošli, Dobovški smrkuci. Dobrodošli. Veste, katero specialiteto je pripravil posebej za nas? Vambe. Kaj boš dobo? Vambe. Vambe? Ja. Pa poglejte naše krožnike in naše obraze. Niso bili vampi. Pocrkljavno se kot pravi ata smrt. Še dobro, da smo se tako najedli, sicer bi nas veter odpihnil. Pripravili smo tudi lov na zaklad, ki je bil zakopan v pesek. Ni se dobro mčalo. Dejte, no, pa kako vi tu delate? Se ste mi krivo zapali. Vse, ven so padle. Se ste mi... O, ne! Kaj sem rekel? Kaj sem jaz rekel? Kaj sem rekel? Marbit vam bo maj pod zobom škrat. Vsak dan smo imeli delavnice. Plesne, ustvarjalne, gledališke. Fantje so uživali v nogometu, dekleta so risala, igrali smo se družabne igre, vendar nesreča nikoli ne počiva. Au! A si že? Ne, kar ne gre. Dej ven! No, dej ga ven! Ne, ja se igram, z tobočo. To mi pa to, kjem daš pokosili preveč cukra. Najbolj vzdržljiva punca je bila Ana, saj le ona ostala med samimi fanti. Ana! Animatorji, Marko, Blaška, Anže in Metka, smo imeli čez dan res veliko dela. Samo noči so pa naše. Moram jaz podmešam. Kot vidite, nam ni ostalo veliko energije. Kde je to ljudca? Kje mici? Mici? Wow, tu skače. Eno noč nam je veter podrl šotor s kuhinjo in jedilnico. In tu ob 3 po noč. Zjutraj pa... Trošnje! Tamali so najbolj uživali v naših toplicah. Bazen, šalterge polne pene, drča, vodni balončki, muska na polno, jak hoše češ. Skor nemogočih je bilo ven iz vode spraviti, čeprav je imela voda vsega skup 15 stopinj. Edini naš olimpijski bazen ni zdržal do konca. Na koncu smo pripravili še zaključni piknik s čevapčiči in torto presenečenja. Povabili smo kar celo vas, nekateri pa so se predstavili v karaokah. Obiskovalcem smo se predstavili svojimi točkami. Res smo vas bili veseli. Vsak večer smo začeli z našo himno in dvigom zastave. Mi smo srbi iz Obotca, štiri leta smo že z vami. Vsako leto je še toro več. Mi smo srbi iz Obotca, Obotca, Obotca. Vaš čas za vreme briga nas, tudi če maca pride, mi se mamo vse jen faj. Smrkci, stari in mladi, se vidimo poleti, kumi vas čakam, vaša Metka.